Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega prvenstva Lige Telemach, šest komentatorskega mesta tu v ljubljanskih Stožicah, kjer se gledalci počasi zbirajo, ampak kot vidite tudi sami, kar močno dežuje v prestolnici in nekoliko manj gledalcev bo, kot bi jih bilo sicer. Nogometaš Olimpije je Matija Orbanič med vraticama prava tudi danes, izkazal se je na zadnjem medsebojnem obračunu teh dveh ekip. Sešlar strelja in končen gol! Sešlarja ponovil je vajo Svit Sešlar in v 9. minuti snel pajčevino z desnega zgornjega kota vrat Matije Orbaniča. Kakšen gol Svita Sešlarja! Že tisti njegov prvenec v prvi slovenski nogometni ligi do današnje tekme, njegov edini gol v tem tekmovanju je bil dosežen ravno proti Bravu in je v naši špici oddaje pod prečko. No, zdaj bomo morali. So bili Bravaši tokrat na pravem mestu pri izbijanju. Boači zdaj za Aldairja. Aldair, nova priložnost za Olimpijo. Jakšič je odbil, pa še strel do bokalskega prostora in sijajna obramba. V vratih Brava. Po strelu Čurasjeka izkazal Matija Orbanič, nova priložnost za Olimpijo. Prtajn je poizkusil z glavo o podaji Čabraje z kota. Španrink. Čabraje je odpil, še enkrat Španrink. Kerin lahko strelja in obramba Baniča. Obramba Baniča, kot bo za Bravo. 1-1 s Trontljem. Zilkič preigrava, predložek Zilkiča in avtogol, to na predtem prekršek. Predtem prekršek po mnenju domačih lovorik. Ešnik zdaj lepo v prostor za Aldairja. Aldairja sam prevrati, Aldair strelja, sijajna obramba Orbaniča. Videli, ali lahko Matko tudi v dresu Olimpije zdaj doseže zadetek na tem ljubljanskem derbiju. Čabraja pošilja žogo v kazenski prostor. Aldair je poizkusil, pa Matko takoj po vstopu in nekaj težav za Orbaniča. Vseeno pa je prostor na svoji polovici Ansana. Zdaj poizkus hitrejše tranzicije, hitrejšega prehoda v napad. In sijajen strel zdaj tudi Kramariča. Skočil ga je Milič, prišla do Španringa, pa zdaj Marjanac, ali je to priložnost za Bravo? Marjanac in Kramarič, Marjanac strelja in kar nekaj dela za Baniča. V moji družbi ob robu igrišča Gašper Trdin, boljši drugi polčas Brava, kaj se nekako z vašega vidika spremenilo v nadaljevanju? Pa ne vem, na polčasu smo se zmenili, da jih pritisnemo gor, ker smo videli v prvem polčasu, da imajo manjše probleme, ker jim delamo mi presing, ampak žal se nam ni išlo. Kaj je tisto, kar je danes zmanjkalo za kakšno točko, tudi nekaj nezbranosti v zaključkih verjetno? Tudi to, ampak mislim, da prvi polčas ni bil na nivoju, česa smo zmožni. Ja, gremo dalje, nimamo kaj. Najlepša hvala in srečno. Toliko Dejan, zaenkrat nogometaši Olimpije tamle še pozdravljajo navijače, ko bo meni sogovorniki iz tabora Zmajev, pa se seveda spet oglasim. Na moji družbi kapetan Olimpije, Timi Maks Elšnik, na koncu naloga opravljene, 3 točke na računu, kako je bilo videti z igrišča vse skupaj? Pa danes smo se dobro počutili, mislim, da smo bili razigrani, nadzirali smo potek srečanja in smo ustvarjali veliko priložnosti, ampak zmanjkalo je ta malo koncentracija za ta drugi gol in bi potem dosti lažje speljali tekmo do konca. Zdaj za 1-0 si pa vedno na nitki, vedno bo 1-2 situacije, ko lahko nasprotnik iz ničesa zabije ta gol in si v problemu, ampak važno je nek napredek v igri, mislim, da smo dobro stali, dobro smo nadzirali žogo, imeli smo posest in si ustvarjali priložnosti, to pa je najbolj pomembno in verjamem, da smo na pravi poti, samo mora se še nam odpreti, da bo šla še kakšne več gol. Najlepša hvala, srečno. Hvala.
V moji družbi je trener Olimpije Robert Prosenečki. Gospod Prosenečki, čestitke za zmago, 3 točke so na računu, bi si pa verjetno želeli nekoliko bolj mirne končnice, za katero je zmanjkal ta drugi zadetek. Pa dobro, mi smo znali da Bravo je jedna čvrsta, jedna dobra ekipa koja sigurno radi svakome problema, tako da mislim da smo prvo povremeno stvarno odigrali odlično, možda je falio taj drugi gol, možda je bilo drugačije. Rezultat ih je držao i onda su oni drugo povremeno stvarno igrali jako dobro. Na kraju kraja moramo biti zadovoljni, jel, 3 boda, vrlo bitna i za opet da smo na tom trećem mjestu i sad očekujemo ove zadnje 3 utakmice koje dolaze. Bravo ponavadi ne stori prav veliko napak v obrambi, v prvem polčasu ste jih nekako prisilili, da so izgubili žoge na svoji polovici, to je bil verjetno načrt pretekmo. Pa je, falio te možda drugi gol i mislim da su baš dečki dobro odradili i na kraju nas je malo uplašila ta pobjeda, jel to drugo poluvreme gdje nismo više imali siguran pas, gdje smo još dolazili u situaciji gdje smo mogli to bolje završiti, jel, ali sve u svemu moram dečkima čestiti, a mislim da su dali sve od sebe i pobjedili jednog vrlo nezgodnog protivnika. Najlepša hvala na sreću. Gospod Grabić, prvi polčas se nekako danas odločil tole tekmo, to se nekako strinjamo, nismo vajeni toliko napak, Brava v obrambi, toliko izgubljenih žog na svoji polovici, kaj je nekako botrovalo temu? Ne vem, ta prvi polčas je bil, ga lahko označen kot razprodaja ugleda Brava. Za vse, kar smo garali in pridelali v teh 16 letih, je bilo to izgledalo amatersko. Vso odgovornost prevzemam jaz. Drugi polčas smo bili malo bliže temu, ker mi igramo in se je takoj videlo, da je možen tudi preobrat. Verjeli smo, Olimpija danes je bila po mojem mnenju zrela za kaj več, ampak če vstopiš iz naše strani rezultatsko, če vstopiš tekmo tako kot smo mi, ne da ne moreš kaj iskati pri Olimpiji, ne moreš pri nobenemu v prvi ligi. In sem zelo, zelo, zelo razočaran, ker kot sem rekel, razprodajamo ugled in ga ne bomo več. Zdaj sledi tekma v Mariboru, verjetno bo nekako priprava šla v smeri, delajmo povsem drugače, kot smo v prvem polčasu tele tekme. Slabše je težko. Hvala Bogu, da ni bil nasprotnik razpoložen, kot bi lahko bil. Se bomo pa oprijeli tistega zopet osnov. Malo se na trenutke že precenjujemo in vemo, globoko v sebi, kaj je pomembno, na kakšen način mi igramo, da brez 100% koncentracije, 100% taktične discipline nimamo kaj iskati v ligi. Ko pa smo pravi, lahko pa vsakega premagamo in to bo neko vodilo do naslednje tekme z Mariborom in potem tudi do konca sezone. Najlepša hvala in srečno nadaljevanje sezone. Hvala.